Ok, torej naslednje mišice oziroma predeli, ki vplivajo na vaše bolečine, v tem primeru še vedno govorimo bolj kot ne o bolečinah v križu, gre pa dostikrat tudi za bolečine dol po nogah, bodisi so to živčne bolečine, bodisi so zgolj kakšne mišične napetosti. In začela bova tokrat z mišico iliacus, ki se nahaja tukaj ob medenični kosti. To mišico lahko lepo odtipate, če najprej sploh odtipate s prstom, morate najprej odtipati tole kost. Tole kost tukaj notri in greste takole notri v mišico iliacus vtepane. Mogoče že ti, Ana Marija, kako bi, ja, to je fajn. In s pištolo, torej ja, sem rekel, najprej odtipate, pol pa v bistvu s pištolco, greste pa takole, bodi si za eno viličko ali pa samo za eno sulico, ki imate. Torej, kaj mora biti točkovno obvezno. Ja, zdaj, zakaj bi tudi ta mišica je pri večini ljudeh občutljiva? Zato, ker dosti sedimo, pa je konstantno v nekem skrajšanem položaju. Ne? Tako da... In kako pa vpliva na bolečine v hrbtu? Je dostikrat vpliva tudi na bolečine v hrbtu, tudi v povezavi s psoasom, ki pa gre tukaj zadaj v hrbtenico, v vrtenca in stiska v bistvu takole vrtenca lahko skupaj in s tem povzroča kakšne zadeve, kot so ischias. Tako da zelo pomembne zadeve. Dostikrat sem recimo pri takšni masaži, tudi s sproščanjem, to moram priznati, to največkrat delam s prstom, ko sproščam recimo tale del okoli iliacusa, potem, ko me se že prst malo zmatra, grem še s pištolco in sem dostikrat prišel do tega, da je recimo stranka, ki je imela več let težave z mravljinci po nogah, po prstih, so izprostili mravljinci popolnoma. Tako da ta predel, potipite se, spet full door položaj, zato je hrbet, ležite na hrbtu, da se to lepo odpre, tako pa da so sproščene noge in res takrat lahko lepo vidite, tudi če vam malo medenico zasuka na gor, tisti, ki vas boli hrbet, že v bistvu, ki ležite na hrbtu, je ponovadi znak, da mogoče imate tele upogibalke kolka, to so glih te mišice, o katerih danes govorijo v tem segmentu, da imate malo zategnjene. Zato pa težko ležite na hrbtu, ker vam v bistvu skozi malo vleče medeničko takole naprej. In vi boste sigurno imeli kar nekaj koristi od tega, če si s pištolco in prsti takole lepo sami zmastirate. In kar pejte takole mačkan globje noter, čisto ob kosti, ne vem jaz ponavljati noter. Ker če greste malo tukaj bolj noter, pridete pol že bolj v mehurko, čreva, tako naprej. Ok, tudi kar se tiče mišice iliacus, kaj pa naslednja? Rekla sva še rectus. Ja, še ena mišica, ki se v bistvu pričvrstvuje na tole kost, podobno, ker je iliacus. Je tudi mišica, ki gre po celem stehnu, en del naše štiriglave stegenske mišice, pa tudi upogiba kolk. Upogiba kolk, to je pa rectus femoris, ki gre pa v bistvu, kot se rekla, vse od kolena, pa noter v hrbtenico. Malo nižje edino, no? Malo nižje, ne gre toliko noter v ta kost, kot smo šli pri iliacusu, ampak gre malo bolj na to kost. Kaj pa tukaj rekla, je pomembno sproščati? Ja, tudi je pomembno, no? Tako da na enak način, kot smo tukaj, najprej si malo zatipamo, pa z enim takim konstantnim pritiskom. Zdaj, gibanje, mogoče imaš ti kaj v praksi, ker gibanje pride prav? Točno tako, kjer ovalo morate zraven izvesti. Jaz bi rekel, da leže, potem, ko to sprostite, da pogosto uporabljamo dvig iztegnjene noge, torej ležite na hrbtu, zdaj ste dobro sprostili te trigger točke tukaj, tako smo rekli, iliacus ali pa rectus femoris, ok, ste videli, da je bolečina malo popustila, cool, je pa dodate sam iztegnjeno nogo in dvig gor in dol. In probate čim bolj nazaj z iztegnjeno nogo in pol čim bolj dol, ampak tik pred tlemi malo zadržite. Zakaj? Spet. Zapomnite se to, kar sem že večkrat prej rekel, mišica je lahko sproščena, zakrčena ali pa elastična. Vi hočete imeti elastično. In na ta način, ko ste spustili z gibom, dobimo pravo funkcijo nazaj in elastičnost. Tako da, ok, super. Evo, to gremo naprej, ne? Ja. Na kolena in še bolj spodnje okončine, spodnjih okončin.